Bog urh, okreval si po hudi poškodbi, po kateri si se tudi uspešno vrnil v vrata, kjer z Luko Jancem skupaj tvorita odličen tandem, pa me zanima, kako sodelujeta in se dopolnjujeta, tako na treningih, kot na tekmi. Na treningih smo skupaj, tudi da delamo vse na tekmi, pa če enem gre, pa drugem gre. Tak, se pravi, sta popoln substitut en drugem. Ja. Odlično. Zanima me glede na to, da si ob poškodbi moral spremljati svojo ekipo z tribune. Kaki so bili to občutki? Ja, težko je gledati, ne, ko bi te kar prijel, da bi šel na igrišče. Raj bi bil na igrišče, pa pomagal svojim igralcem. Zdaj pa, če mi še ti poveš svojo napoved za uvrstitev recimo na Final Forum. Ja, manj da bi prvi, ne. Prvi, tvoja napoved je torej prvi. Ja. Urk, najlepša hvala in pa srečno.